Poglejmo si eno preprosto nalogo, kjer se ukvarjamo z vektorji. Naloga pravi, da moramo v ravnini narisati vektor AB, za katerega velja, da je velikost, tole pomeni velikost vektorja 4 cm. Tukaj bi lahko pisali tudi takole D, A, B. Se pravi, da je dolžina od točke B oziroma od točke A do točke B 4 cm. Potem si moramo pa zbrati poljubno točko C, ki ne leži na nosilki daljice AB. No, pa dajmo najprej ta prvi del narediti. Jaz si bom zbral najprej eno točko A, se pravi, tole je točka A, potem si bom pa, zbral točko B in recimo, da je med njima 4 cm. Jasno, jaz to zdaj tukaj ne morem odmeriti, ampak razdalja mora biti 4 cm. No, in če tole povežem, moram zdaj narisati puščico, s tem pokažem, da gre za vektor, ki je usmerjen od A v B, se pravi iz točke A v točko B. No, potem si moramo pa zbrati poljubno točko C, ki ne leži na nosilki daljice. Zdaj pa, kaj je nosilka daljice? Se pravi, to je pa neka premica, takole, če bi si predstavljali, kjer ta naša daljica oziroma ta naš vektor leži. No, in mi si moramo zbrati poljubno točko C, ki ne leži, Se pravi, moramo biti samo pozorni, da recimo ne narišemo tulele točke, ampak recimo, da narišemo točko C tukaj nekje, recimo takole. Tole je pa točka C. No, in zdaj moramo poiskati točko D, da bosta vektorja AB in CD enaka. Se pravi, zdaj imamo tukaj vektor AB, tulele bomo imeli pa en vektor CD. Se pravi, moramo poiskati še točko D, da bo, se pravi, najprej dajmo poiskati, da bosta enaka, najprej tole. Kdaj sta dva vektorja enaka? Rekli smo, da sta enaka takrat, kadar imata enako velikost, smer in usmerjenost. In smer, lahko mi določimo tako, da narišemo tulele takole eno vzporednico. Se pravi, takole naredimo vzporednico tej nosilki daljice. Oziroma bomo zdaj ta naš nov vektor, narisali vzporedno temu vektorju. To pomeni, da moramo zdaj od točke C, tudi tukaj odmeriti 4 cm, pa recimo, da sta takole enaka, tole je pa potem točka D. No, in zdaj imata vektorja AB in CD, imata enako velikost, približno, recimo, da sem jaz narisal enako dolga, imata enako smer, se pravi, ležita na vzporednih nosilkah in imata enako usmerjenost, se pravi, tako kot kažejo puščice. No, če pa naredimo ta drugi del, kjer moramo narisati nasprotna vektorja, si pa zapomnite, da se spremeni usmerjenost. Se pravi, mora ta vektor CD oziroma AB, zdaj lahko si izberemo katerega koli, ga moramo obrniti, se pravi, moramo mu spremeniti usmerjenost. Recimo takole, bom jaz ta vektor CD, bom obrnil in zdaj, kaj to pomeni? Se pravi, to pomeni, da ta zelena je pa DC. Takole, prikažemo, da gre zdaj vektor, je zdaj usmerjen od točke D v točko C. In to je vse.